vidno. Dame in gospodje, reporterka Milena, sem ponovno na sledi resnice. Ta trenutek je okoli mene velika gneča in panika. Sem na dvorišču pred klanico carskih mesnin. Torej, dame in gospodje. Špago z nami! Špago z nami! Joža, špago! Velika drama je torej, verjeli ali ne? Jezus, gospa, pazite! Tudi Beket ima 350 kg. Joj, pobegno je. Ja, Beket torej pobegno. Joža, kaj už neho kadit? Idi rajši bikalo, vidno. Da pazi, kar mlaso vrga. Torej, kot lahko slišimo, gneča je velika. Ni čudno, če ima 350. Ja, čaki pa na paničari, no. Ampak vseeno so poklicali odgovorni tudi specialce. To je naša posebna enota policije, ki je pravkar prispela in nam bo kar pristopila. Mislim, da je to poveljnica. Kaj ste mi rekli zdaj, vi? Poveljnica. Kako poveljnica, kaj vam zgledam, koga ki gasilec, ali kaj, da imam kako obuko za sabo? Jaz sem komandirja specialne enote. Oprostite, oprostite. Joj, no. Se opravičujem. Vse sem se že opravičila. Alfa, gremo na položaj. Razumem, Beta. Zakaj specialna enota? Vse gre samo za Bika. Ja, pa kaj bote vi zdaj tu nehali, no? Se sem jaz policijska, ne vi? Alfa, tu Omega, javi se. Ja, kaj je Alfa? Kaj mi pojasnite, kaj je specialna enota? Ti tam pa bolj tiho. Mi smo policijska enota in ti jaz povem, kaj je to, ko je takrat izredno. Kaj Bik je izreden primer? Ja, Bik je tukaj zdaj najhujša nevarnost. In če prijete v nakupovalni center, ne, tam za 350 milijonov lahko je enih 30, 300 potepta. Samo tu ni dobrega nakupovalnega centra. Le, zdaj pa ti tu čaki, ne? Jaz sem tu poveljnica, ti pa ena novinarka tam. Javnost ima pravico vedeti, kaj pa se dogaja. Pa kako pravico ima javnost, no? Alfa 2 kliče Omega, Alfa 2 kliče Omega. Govori Alfa 2. Omega tu. Vidim ga, pri reki doli je. Kaj to potapljače, ko kličemo? Alfa 2, negativno, to je zato, ki se biki na potapljajo. Ja, opažam, vaši pogovori postajajo prav zanimivi. Pa kaj ti veš, da imam jaz pooblastila, da te lahko strelim, pa te vežem v reku, pa rečem, da si ovirala akcijo? Še pohvalni me bojo. Alfa 2 kliče Omega, Alfa 2 kliče Omega. Govori, Alfa 2. Alfa 4 ga ima na muhi, postovalo pripravljeno. Alfa 2, naj akcija steče. Alfa 2, tukaj je Omega, Alfa 2, tukaj je Omega. Alfa 2, tukaj je Omega, pa kaj se vš javo, no? Ja, pa kaj je? Ja, kaj je, danes imam rojstni dan, no, poročaj že. Ja, vse nam vrše. Poročaj že, no. Ja, nič, da zdaj bomo. Čestitka torej za uspešno upravljeno akcijo. Prvi strel je očitno šel mimo tarče. Pa kaj ste vi normalni? Mi imam muho zadenemo, kako bi te biha zrešili? Ja, mi smo slišali dva strela. Pa kaj ste vi nori, kake bedarije govorite? Tolfa 2, Tolfa 2, akcija zaključena. Tukaj Omega, vrnite se. Omega, Alfa 2 tukaj. Dobro, kaj ni akcija zaključena zdaj? Ja, ne še čisto. Samo našli smo občana, pa vriti ima našo. Pa, Alfa, akcija je končana. Aha, zdaj pa si ga slišiš. Alfa 2, zapreti, še lahko grem. Alfa 2, konec je, zapri. Dame in gospodje, akcija je sicer zaključena z manjšimi obirami, kot vidite, do naslednjič pa ne pozabite. Resnica ni plenica, pa vendar mrš se komu smrdi, včasih pa tudi goli. Jezus moj, ti si moj, moj zavedno. Zdaj življenje moje ni več nič poredno. Jezus moj, ti si moj za vse čase. Jaz ob tebi nisem več zaprta vase.